Spoštovani gledalci, drage gledalke, ljubitelji in ljubiteljice hokeja na ledu, lep pozdrav iz hale Tivoli. Ni v prvih štirih kolih, pogledajte še eno, lepo začeto akcijo, vendar pa Matija Stratnik na to ni prišel do ploščka. Vendar pa še vedno v napadu, gostje in pa gol. 1-0 za Salzburg v 11. minuti, lepo izvedena akcija in rdeči biki Salzburga so prišli do uvodnega zadetka, strelec pa številko 18, Jonathan Filević. Poglejmo si to lepo diagonalno podajo, strel Jonathana Fileviča, nizko je letela ploščica, ki je premagala Norma Marakla. No, golman je bil pokrit iz toliko četiri igralcev ali pred njegovimi vrati. Olimpija poizkuša s drugim napadom. Mušič, Janin, Jarema, Tavželin, Roje sta branilca. Remi Roje, gol! Gol Remi Roje ob koncu 19. minute. Olimpija je torej prišla do izenačenja. Kdo drug kot še lani igralec rdečih bikov je zadev. Ja, to se čisto ponavlja in poglejte, kako je Remi Roje premagal Tomasa Henekla in dosegel svoj prvi gol v zelenem dresu. No, v tej situaciji vratar ne bi smel dobiti. 33-letni Kanačan, ki je zadnji dve sezoni preživel v nemški ligi DAL, predtem pa je bil štiri sezone tudi član ruskih moštev, no potem pa Ryan Duncan in Salzburg je prišel do novega vodstva z 2-1, vse je potihnilo v hali Tivoli, ki je danes približno napol zapolnjena, ena tribuna je dokaj polna, takole po počasnem posnetku še enkrat, kako so Salzburžani prišli do drugega zadetka, poglejmo, ploščica se je takole, ja, lahko rečemo nekoli, napad Iva Jana. Še vedno Ivo Jan, Igor Cvetak, tole je priložnost, Jarema, Jarema! Brendan Jarema, 2-2. Prva točka za tega izkušenega Kanačana v tej sezoni. Sedaj mu je zagotovo odleglo, kajti Brendan Jarema je bil veliki dolžnik z prvih štirih tekem. Gasilec iz Ontarija je po podaji Igor Cvetka takole okanil mladega vratarja Salzburga. No, 2 sekunde prišel napadalno tretjino in potem strel Marka Pevala, vendar pa Marakali še enkrat več dobro postavljen. Še vedno traja napadalna akcija Salzburžanov. Matija Stratnik z natančno odmerjenim strelom. Tratnik je seveda pravi golgeter in ni pozabil dosegati zadetkov tudi sedaj, ko igra letos na poziciji branilca. To je bil sicer njegov krstni zadetek v tej sezoni. Salzburg pa je prišel do vodstva s 3-2. Štefan, stopnjevali so pritisk Salzburžani in na koncu uspeli zares natančno odmerjenim strelom. Sigurno, igralci Salzburg so v prvi tretjini branilec Rojena 1-1. Kevin Mitchell, Frank Benham iz praznjem prostor in gol. Kakšen projektil ima ljubljanski poglavar Frank Benham. To smo videli sedaj še enkrat. Mi smo videli ploščka, zatresla se je mreža na konstrukciji vrat. Čuvaja mreže Salzburga, Frankie Benham pa je vpisal četrti zadetek v tej sezoni. Igralci Olimpije so dosegli zelo lep zadetek. Ploščica je tako s prvim dotikom. Kančani imajo znova vratarja vrednega zaupanja. Gremo se to akcijo, gol, Brendan Jarema! Gol Brendana Jarema za 4-3! Znova v igri z igralcem več! No, sijajno sedaj igrajo Ljubljančani!
ta druga petorka pa je tako dosegla še tretji zadetek na današnjem srečanju. Brendan Jarema se vrača v formo. Ivo Jan je takole začel akcijo, pa potem Aleš Mušič, Brendan Jarema. Ja, Štefan, dolgo palico ima Brendan Jarema. Še napad Olimpije. Egon Murić je gol, Egona Murića! Ustrojen je bil do konca! Dva zadetka prednosti za Olimpijo! No, hokej je šport, kateri je privabila množice po svetu. To je šport, kateri lahko v trenutku slovni ves potek same tekme. Olimpija je bila v letbi tako rekel že v položajenem položaju. Sedaj pa v 4 minutah dosegla 2-3 zadetke ja. In funkcionalno potek igre prenesla na svojo stran. Ja, videli smo, kako je vstopil v igro Murić. Najprej se je znebil branilca Vider Guda, na to pa streljal enkrat, pa na to ustrajno še drugič. Siklinka in Frank Penem. Krat je Ryan Duncan prišel do ploščice, takoj se je spustil proti nasprotnim vratom in pa na to gol. Odbi plošček in Mike Siklenka ga je hitro potisnil v mrežo. Četrti gol tega kanadskega branilca v tej sezoni, 29-letnika, ki drugo sezono igra v Salzburgu. No škoda, branilci Olimpije so imeli ploščico v svoji posesti. Poglejte, Tomaž Nuk, ki stoji za vratarjem, tam se ploščica ne sme zgubiti, v kotu je igralec Slovenijo prišel pred gol in dva igralca, katera sta bila pred golom, sta bila popolnoma sama in brez problema je dosel zadetek. Ja, to je bilo to, ko je Duncan pobegnil Tomažu Nuk. Dobro, v varnem območju, Remi Rojejo je poslal v srednjo tretino, še 8 sekund do konca, Mike Siklenka. Da le ne bo preveč prostora za strel Salzburžanov. Kevin Mitchell je uspel. Mike Siklenka, konec. Konec srečanja. Olimpija je zabeležila tretjo zmago v tej sezoni. Najprej so slavili v drugem kolu, ko so premagali Jeseničane. Na to še kac v četrtem in sedaj v petem še aktualno podprvake Lige Ebel. Red Bull Salzburga spet proti 4. Štefan, sjajna igra v tej tretji tretjini, predvsem na samem začetku, ko so Ljubljančani v 4 minutah dosegli kar koliko 1, 2, 3 zadetke. No, koliko sem prej rekel, koliko je igra, ki tudi povlači množice po celem svetu. Rezultat se lahko mina iz minuto v minuto. Tudi ekipa, katera je bila dve tretjine v položaju, lahko tekmo zasluženo dobi.